Anči je danes ful slabe volje. Glede, v časopisu je en kritik razsul njene vdaje, moje je pa ful pohvalil. Kaj jaz moram, če sem car? No ja, če sem iskren, je ta kritik en moj dober friend, ki sem ga jaz prosil, naj mi napiše kakšno pozitivno kritiko, on je pa zadevo vzel preveč resno, pa jo je čisto totalno razsul. Ampak, meni to ni kul, ker v resnici je Anči skor tok dobra novinarka, kaj jaz. Te mi mer! Te klepite ta svoj breme! Zdaj hoče, da še breme napovedujem. Ni šans, kot da me že ena dost ne kritizirajo. Anči, ampak v tem dežnem plaščku si ful seksi, ful. Samo, audicija gre naprej, zdaj pa vi stopite v mojo pisarno, pa prosim, če oblečete plašček. Mirko, pa Mirko, ti se kje hecaš. Samo, plašček. Mirko, no. Pa poglejte to. Novinarka Ana se patetično izraža, neprestano ostaja ontološko nedorečena in ambivalentno recipročna. Vse, sploh ne vem, zakaj mi ni že prej kapnalo v to glavo, da delam čiza nad zadeve. Da noben sploh ne gleda mojih vdaj. No, ni šans, da bi napovedval vreme, ni šans, evo. Ej. Jaz moram paziti na renome, razumeš? Veš, kaj enkrat dobivaš dobre kritike, ne moreš kar napovedovati vremena. Ja, ja, poglej ga, fanta, ja, ja, bravo, Samuel! Ja, tuj pa fajn! Malenkost, malenkost. Krasna stvar za naša televizija. Congratulations! Hvala, Mr. Smith. Služim v televiziji. That's the spirit, sama. Veste, kaj sem se odlučil? Ja, to vam moram povedati, ja. Kaj taj dobra, sem se odlučil, da bom od zdaj za takele stvari dali mehnenega prajza na naši televiziji. Sem se odločil, da vam pri plači dam, recimo, $500 plusa. Kaj? Vse ni treba. Ah, kaj ni treba? Je treba, da bomo dobro delali. Ja, tako naprej, kar tako naprej. $500 plusa. Ja, sem slišal. TV, dober dan, TV, dober dan. Ana, Samo, Miran in Frane. Pri zopju klapi nič kripto ne ostane. Kurban Haus, alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka. Jože, Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je za mučenika. Pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. Ako čupije, to račune plača. Bello, velissimo. To pod mizo velik znar obrača. In ko je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. TV, dober dan, TV, dober dan, TV, dober dan. Simple, je pa Marta boljša. Tja, gospod Mr. Smith. TV, dober dan, TV, dober dan. Če to naredim tako, ja, pot, ne, to mi je dobro to. Vidim tu. Pa dam tu sem, pa pol naredimo... Tu či za noj. Ne, ne, ne,
Si u redu s tabo, a? Ne, fata, dej, ti mi povej. A se ti zdi mi jaz patetična, ontološko nedorečena in ambivalentno recipročna? Mogoče, ali ne razumem ti se ja ovo francusko kozmetiko. Ne, ne, fata, to je kritika na moj način dela. To... V časopisu en skritiziri. Pa jaz, jaz to vseeno ne razumem. Jaz sem hodila v to čas slovenštine, ali mi to nismo vzeli. A ko ti te rekel? Ne vem, to je en kritik. Marko Kmetli. Bova bolanka kineski, ja? Nekako mi to učeno piše. Pa, ovaj Ziher ima neki fakultet, ovo za kritiziranje, a? Ne, pata, ne obstaja fakultet za kritiziranje. Pa, kako polerataš kritizer? Šta je ovaj, ovaj Marko, džeto, ovaj seljak, dobre ga naredio, bolan, da, da lahko kritizira druge, a? Ne vem, ne bi vedla. Pojma nimam. Pa kaj se pol, ovo nervira za ove kritizere, bolan? M nema školu za kritiziranje, M ni nič dobrega naredio. Nije se ne kritizira. A je li on plaćan za to? Ja, in to dobar. Opa! Čakaj, če on pol ni, nema... Pa vidim ja, da imam ja ono dva poklica. Snažilka je kritizer. Znači, ne rabiš nic za ovog kritizera, bolan. I ja sam lahko. Daj mi lupčka vremenko, no? Daj. Samo vidiš, da nisem razpoložena. Anči, no. Pa skoraj sem ti govoril akcija, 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 ne pa te tvoje jodlarske okrogle mize. Ma ne, se, se res samo. Mislim, moje vdaje niso dobre. Ne, ne. Se ni tako... Vse so v redu, no? Vse so kar cool. Ne, prav slabe so. Ma niso slabe, no. Ma so, či za nad so. Vse katastrofa, katastrofalne so. Anči. Ups. Ja, kaj zete? Lahko. Ne, poslušajte mene. Bo mi se reče tako. V nedeljo bo v ribnico cel dan sončeno in je idealno, da se obišče sejemdi suha roba. Je tako? In seveda, je to celotna ponudba, damo malo skonto. Reci in piši 5000 mark. Ja, ja, krna, ja, ni problema. Sam počakaj, da zapišem, ja. Kako? V Kočivju bo deževalo. Idealno je za... Za malj. Za obisk tople gostilne, ja. Tople gostilne. Ki? A pri Svetem Frančišku. Imate anche osteria u cirkenica, pri jezero. Sì, sì, bomo napisali, bo ceo dan u nedeljo vetrovno u cirkenica je idealno za surefanje. Poslušaj, imam se en predlog, da recimo da bo temperatura zelo minus, da bo anche tudi let in da bo anche tudi dobro za drsalkarje. In potem ne bo niti vetere, niti led, e bo se imel cela osteria polno drsalkari pa surefari. Ne, ne, to je dvojna usluga. E se dvojno plača. Eno, ena usluga je veter, ma dvojna je veter pa led. Sem vedel, kje cala? O, ja. Imam nujno oprave, ki te pokliče potem. Ja, ja, pa znam, jaz bom dal vse naprej, ja. Bel, bel. Daj, tako je. Pridi naprej, pridi non. Stopi se. Jo, obleči. Tole, tako, gor. Sedi. Sedi. Na stol se vsi. Bel, piccolo Einstein. Ti si mia, mia carissima. Najlepša v Slove, na celi seve. Bel, najbolj pametna tudi, anke če dobro... A daj nekaj že filozofirat na srcem te, no, to se tako lepo ve. Ingrid, midva sva se odločila, da te lansirava k TV zvezdo. E! Tako. Tu bi do mene vlečeta, ne da? Ti dam jaz vleče po nageriti, boš ti pole vlekla. Veš kaj, boš ti napovedovala v Rejmi. V Rejmi boš napovedovala. Je to dobro za tvoja promocija. V redu.
Uredi? Če sem tu pomena, Ana pregonila, pa... Pa kakšna Ana, pa tamo ona za pregon, midva sva Nina Šifa in midva bo odločila, kjer ga bo Ana pregonila, pa kjer ga ne bo. A ti jasno, ti moš samo eno nalogo zelo izpolniti in to nama moraš povedati, če si kdaj v šoli ali pa v vrcu ali pa v nadaljevalnem tečaju, daj kaj recitirala ali pa deklamirala, zdaj nama pa eno pesmico tlele povej. E lahko tudi za kantaš, za poj. Ja, no, daj pa za poj. Ne, ti sem ne bo... Aha! Čuk se je oženil, tra-la-la, ženo prene. Ti da mi je oženil po nagiriti, veš. Ja se zajebavam, poslušaj. Poglej, ne, ponavljaj za mano. Jutri bo vreme delno do pretežno oblačeno, po kotlini bo megla, čez dan lahko tudi da grmljavini se pljuski, lahko tudi da grmi. A zdaj pa ponovo za njemu, no. Jutri v pokotlinah, delno, popretežno, kakaj še bo oblačeno sol? Oblačeno, oblačeno, daj. Pa v kamero glej. Aha. Jutri bo po kotlinah, sončno, delno, pa pretežno oblačeno, daj pa v kamero glej. Moj pikolo Einstein. Mirko, se zgubi. To kaj bo pa oblačno ali drževno? Megleno. Jutri bo po kotlinah delno megleno. Ne, to ni v redu, to ni v redu, to ni v redu, to ni v redu, to ni v redu. Ana, a kaj ni v redu? Izi, ne, vse je v redu. Veš kaj, dej povej mi, a se jaz teb zdim patetična, ontološko nedorečena in ambivalentna recipročna? Ha? Ja, ha? A se ti zdim? Čuj, oprosti, jaz to do čist nič naš tekam, samo če si ti rekla, je zihar v redu. Ne, Izi, to je kritika, to je... Kritika na moj način dela tle na tebi, dobrodan. Če se me raztrgal. Če se me je zdelo, da nam more vredje biti, to je eno beden na zastopi. Kjeri kmet je to napisal? Je pa, viš, da je res kmet. Marko kmet. Kritik. Koga bom kmeta? Zašujenk zgrabo, vkul za vinklo, za jajce gom zavezom v mašle gor na redo. Kje to ti povec hodi? Ti hodi, sam ga najdo. Ga že voham na davce. Ja, prosim. Ja, ga pa ni. Enujno. Samo telefon! Ne morem delati. Samo ne more, ker dela. Kdo pa je? Marko Kmet. Marko Kmet je! Ej, živo, stari. Ja, jaz sem te hotel poklicat. Ne, ej, super si napisal, super. Sam ne bi ti bilo... Pa dovoljaš. Ja, Ančke ti ne bi bilo treba sesuti. Ne, vem, da si moral nekaj za primerjavo vzeti, ampak... Ček, sam malo. Viš kaj, te bom nazaj poklical, se slišva, ja? V redu? Ok, čau. Anči. Ti mi mir. Anči, daj, no. Anči, nisem tako mislil, no. Kako nisem? Au! Zakaj me sovražiš? Zato kot je. Aha, v redu. Kako nisi tako mislil? Ja, nisem pač tako mislil. Veš kaj, ti si šel podkupati tam enega kritika, sam zato, da bi mene splugil, pa da bi ti spadil v faca. Nisem, ne. Kaj ne? Kako boš biti tak ljubosumnaš, tak kreten, zoprneš, idiot, egocentrik, važič, važen, bedak, slon, idiot! Anči, ljubica. Nisem tako hotel, no, pač šlo se je tako, ne vem.
Ej, imam idejo. Kaj, če bi mi naredili eno javno mnenjsko raziskavo? A veš, da pokličemo ljudi, pa vprašamo, kaj oni mislijo, kaj to je itak. A veš, kritiki so nerelevantni, oni so bebci. Kmetje. A da bi poklicali ljudi, kaj mislijo v TV Dober dan? Ja, ja, ja. Hm? Prav, ok. A res, ali kaj? Ja. Super. Sam sprašuje lahko samo tisti, ki niso udeleženi. Recimo Izi, pa Luka, pa Jože. Ok, super, ampak se strinjaš? Ja? Ja. Super. Ma se itak vemo, kdo bo zmagal. Ampak včasih je treba potrpeti, da je zato, da je mir v bajti. Dragi gledalci, to bo vreme, ne? Dragi gledalci, danes bo vreme... Ingrid, beri karta ti prego, beri karta. Dragi gledalci, danes bo vreme v Kočevju oblačno. Deževno. Zato greste lahko v gostilno pri Svetmu Prešičku. V Ribanci bo cel dan sijalo sonce, zato se vam bo splačalo iti na sejem suhr rože. Pa kaj ona brblja bolana? Če se mene praša, ali se me ne, jutri bo dež bolana, kakva bolina levo bolena, to je ziher, po meni deža, ne sluši. Tako je zrihtano, mir, tako je zrihtano, tiho bolj. Gremo naprej, cerkenica. V okolici Cerkniškega jezera bo zelo pihalo, zato bo pojdite srat. Srame. Se tako smeji, zdaj raj si mi pomagaj, vidiš je bella, ma si ne zapomni nic v glava. Ti plačam, dobro. Kva, da bi jaz šel napojedvat vreme? Franci, stari. Sam, se, bo. Bella, bella, poslušaj. Frane, a sem bila nušna? Oddio mio, oddio mio, oddio mio. Ma v redu si bila tako, Fanta, zdaj pa tako. Narediti moramo akento. 300 naključnih ljudi poklicati, kaj si mislijo o TV Dober dan. Pol bomo pa zabeležili, zračunali procente, pa bomo videli, kdo je bolj popularen, ne? Aha. Vsak 100 ljudi, telefoni, pa gremo, ne? No, ja. Dober dan. Na kjero osebo najprej pomislite, če vam omenim TV Dober dan? Na Ingrid. Madonca, je lahko dobim na telefon. Ma, kako Ingrid? A ni Ana lepša? Veste kaj? Ja. Ured pejte. Ja, dober dan. S TV Dober dan kličem eno anketo, delamo, pa nas zanima, na koga najprej pomislite, ker slište ime TV Dober dan. Mislim, se uproščam za tako vprašanje, ker dosti očitanje, da je to samo, ampak... Date to vašo Ingrid meni na telefoni, bo... Zakaj bi pa Ingrid rabel? Halo, kako je? Halo, ja? Kako? A da bi Ingrid rad v roke dobil? Dobar, bom zabeležil, ja? Ampak, Mingrede, veste kva, včeraj mi je doma tele krepnil, pa če bi hotel malo mesa vzeti, dam po cen. Pa kašen tele? Pejte v rad. In tele vsi. Ja. Dobar dan, eno anketo delamo, pa bi vas prosil, če... A,
Anketa? Ja. Uj, sam mečkam počakte, posupje stupam, jak mom nalazle cuku pa... Aha, razumem. A vi bi raš videli, da žena odgovarja? Ja, kdaj pa no lahko dobima, okrog petih bo v redu? Ja, takrat bo pa menda že iz tave prišla, pa sem, ko se glisniš, pa veste kaj, tala vaša Ingrid, ja? Je pa od hudiča, nam je vsem mrvo zasrava. Ja, ja. Koliko ljudi ste rekli, da živi v vaš hiš? Ja, ja, dve sva, a ne de. Ja? Jaz pa moja mama, a ne de. Ja, koliko ste pa stara? Ja, čak, 72, za ko pa vprašaš? Ja, v redu. Koliko vas je pa v gospodinstvu? Ja, daj, to pa ne vem. Kaj, imamo gostilno? Kaj, a ste vi dobar dan? Ja. A tam je Ingrid. Ja, ja. Dobar dan, veste kaj, a bi lahko z Ivanom govoril? Da pa ni doma. Aha, kdaj ga pa lahko dobim? Kar pokličte, je skos doma. Aha. E, Zofkice moja, veš ti, da imam jaz dva poklita. Pa kva, a ti spet šel na kakšen tečaj koga? Jok, našla poklic, ne rabiš tečaj, ne rabiš šolo, nič ne rabiš. Ne, čak, fata, ampak vprosti, to pa ne obstaja. Kaj sem jaz morala za kelnerco špecializacijo delati, no? Obstaja, ko ti rečem, da obstaja. To ti je poklic kritizer. Samo se nekomu lepo izlekneš, kritiziraš, pljuješ po svemu in plačaju. Dobra. Fata, veš ga, to pa jaz od lahko bila. Zato, ko me jaz zdaj sem jaz že toliko kele okolj skritizirala, da bi zdaj že vuna, veš kaj, dvoja leta bi mi štel, ne? Pa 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 šteš parala. Ma za avto. Ma para, koliko hočeš, a? Ma ja. Jaz sem ti razmišljala, ono, moj sos nekaj žaga, pa to, nekaj omariče dela, jaz bom za fuš. Lepo sem sedem in kritiziram. Ančino, pa ne biti žalostna, pa se bojo raziskave vse pokazale, no. Anči. Samo, a lahko nehaš za mano hoditi, kakor en, kakor en? Kokra španjel. To ja. A oš kaj pila, Ana? Ja, pa bi. In to nekaj močnega, ker sem totalno znervirana. Tole je pa prvič, Anči, takole se začne, pol pa zidri roke. Evo, če ti je prvič, pa ti jaz priporočam eni brinjav čak. A ta je dober? Ma, ta domač, to ti je tako, k olje za žensko mašinerijo. To je dej, dej mal, a veš, navlaži zadevo zaradi ohlajenih odnosov. Oli. Dovolite, da vam predstavim nova zvezda detivu. Dobar dan, Ingrid, rotiraj. Je zmagala na anketa kot najbolj prepoznavna persona na TV. Fut. Čestitam jaz tudi. Kaj, ne verjameš? Poglej, je tu vse črno na belo, vidi se. Samo ne okoli govor. Ingrid, ja už kaj pidam? Ja, bi, ja. En kjer rojal bi prosim. Čega? Kjer, kaj? Urkva. Jaz bom limončel. Izvoljo. Specializirano te? Zofi, to už pa mač meno bolj uprala, če šhodla, da jaz tlele pre te pijem, ne? Ej, Ingrid, spomniš, ko smo se nas dve namenile, da gremo na eno kafico polo po šiktu, a? Zdaj, velja to. Pa si zmešana. Jaz sem pa zdaj veliko, ogromno, bolj pomembnega posla, ne? Kaj bi bo Frana predstavil take pomembne ljudi pa tako, ne? Si, ona je zdaj zvezda. Ej, samo, daj, pusti to, prij, spanciraj malo se. Kaj? Ej, Ingrid, čau. Fut, grem. Ana, češ imela palke časa, ne, po službi in po kličke bova še nekaj še pijačko, prav? Okej, zdaj. Čau, či. Tjo, ko smo visoki. Ja. Šš.
Drage gledalke, dragi gledalci, vremenska napoved. Jo! Torej, z Megleniškega meteorološkega inštituta nam sporočajo naslednje vremenske podatke. V Kočevju, Biseru... Kočevju... Biseru Kočevske pokrajine bo vreme danes deževno. Zato vam priporočam obisk gostilne pri Svetem Frančišku. Prav, samo fenomenalno teče. O, Anna! Je super, ko me pomasel. Daj, ribnica. V ribnici, biseru ribniške pokrajine, samo streljaj od bisera kočevske pokrajine, bo vreme danes sončno in vroče. Zato vam priporočam obisk sejma suhe robe. Pa šta on to brblja, bolan, a? Isto gluposti ko Ingrid. Pa kako? Sunce će bo dež. U lime levo koleno se že pre rekla, bo sigurno deži in oreng dež. Pa kaj spet ti tu delaš? Veš da mama odaja u živo, pojdi. I je to sve. Ano, Anice, pa kaj? Kaj s tabo? Zakaj jes žalostna bola? I ona kritizera opet, a? Ili samo? Koj? Sam povegom s metlom do kojega udarila. Ba ne, Vatan, ba res mi zdi, da se vse obrnal proti meni. Najra bi šla in delala neki čist druzga. E, tudi jaz sem bila eno, enkrat v življenju v takoj situaciji, bolan. Isto. Da veš, jaz sem ti v življenju, ono, zelo velik ovih poklica menjala, veš, ja sam ti recimo prodajala solatu, pa sam ovce strigala ono na tekočem traku, pa sam ti ribe sam lovila, jučke sam nabirala, kućice sam farbila, a i snažilka sam bila, normalno. I onda sam ti ja razmišljala, pa kaj bi ja u stvari res, ono, rada da delam. I, takrat ja službu izgubim, nema, prijem domov, sedem se i kaj zdaj? Sedim, sedim, njim kaj počet. Sedim, ono se me boli od toga ko sedim. Nikako ne more se naš simat rečem, pa kaj zdaj to ne gre već tako. Ustanem ti je lepo i pospravim. Pospravim sve u stanovanju, ono zglancam kupalnicu, ovu u dnevnu sobu, sve pred sobu, na hodni grem, sve super. Evo, sve se sija, a meni bilo dovolj, grem še štefkici, susedi, potrkam kako si, dobro, super, še njoj se spucam, grem na prej, u zefire, zefiro, draga moja, evo ti. Sve se glanca, ono, ceo blok, sve se sija, bolan, štefkica me gleda, Fato, jesi ti iznorela, jesi, okej ti je, stavu se u redu. A zmano je bilo. Vse u redu, nisam ono znorila. Ja sam ti, u stvari, točno u onom momentu ugotovila da bom ja srećna edino če sam snažilka jer to rada delam. E, vidiš, če ti nekaj tako rad delaš da bi to i ono za ston delao, ja, za firi, štefki, sve to za ston, pobož zihir srećna. Evo, Fata, to si pa res lepo povedala. A zdaj jaz tebi še nekaj vprašam. Da ti ostaneš bez vsakog posla, kaj bi ti najrajš delala? Ma... Veš kaj? Razmisli, razmisli, dobro razmisli. Ma, sploh mi ni treba nič razmišljati. Jaz vem, da bi najrajš naredila najboljšo vdajo na svetu. Eto vidi. Pa še nekaj ti dobro povem. Če ti rad nekaj delaš, to delaš dobrom voljom, a bolan se je narijeno, super. Nima kaj narobe da je, vsi su zadovoljni, sve je super. I ne si ti se kirat zbog onih kritizera, eš. Vidim, recimo jaz. Ja zvem da dobro čistim, jer to rada delam i ko bo meni kritizirao bolan? Ono je podrepnik. Njemu je kosa ispala, pobjegla od glupe glave. Drži se. Hvala, Fata. Eno ideja mi padla u glavu baš. E, a šta da tebi ja ovu moju metlicu posodim? Pa da ti malo probaš, podrigneš, mogoće bi pa bila ti ono srećna kosna žilka, na primjer. Fata, viš kaj, jaz bom kar novinarka.
Zihar? Zihar. Dobro. Ali, če se premisliš, veš, kje me najdeš. Dobro. Hvala, Fata. Seveda je bilo vreme malo drugače, kot smo napovedovali. Ma, veste, se vreme ne da dobro napovedati. Je vreme lahko zelo muhasto. Pa anke tudi vreme je zelo odvisno od ekonomska situacija v država. Jaz vam skozi govorim, da vreme nam moramo 100% napovedati, no. Mi boljš ne znamo napovedati, no, res ne vem. Kaj? A ja, kdo je naš meteorolog? Ej, Mercatori. Momentum. Kdo je naš meteorolog? Reci, di Trontele, ta pečenka, pa anche ovo je ta reza. Ma ne okol govort. Zdaj se dobro zadnjo informacijo, to je sam veliki Trontel, pa ta mal pečenko sta pri nas meteorologa. Sam obvezno mora to okol govort. Obvezno, sam povedite, ja. God damn it, boys, pa kaj je zdaj takala bošen sweater? Z vremena mislim. Ma telefone zvenijo furt na furt, se smo TV, ne pa Morenhaus, kaj je zdaj tu? Mister Smith, jaz se s vami popolnoma strinjam, jaz tega tacga ne morem trpeti. Tu je on vse kriv, on se tiri na urosti križuje, pa sem ben nasmeji. On se je tole vse zmislil z vremena, Mercatori, kdo pa drug? Ne, senjora Smith, pogledaj, je raziskava neodvisna pokazala, da je Ingrid najbolj popularna persona na TV ravno zaradi vreme. What a research! Kakšna raziskava? Jaz nisem tebe nobena raziskava naročil. Jasne, jaz sem naročil svoja research, Makati Center, and čakam še rezultat, jak še ni. Jasne, tule sveter, jam veš, tule je bila pa tvoja ta zadnja koza, ki si jo streljil. Te še jutri na cesta nabrišen, če se kaj tacga ponovi. Jasne. Ej pa ti, stale sunglasses, kaj. Se zune ja drž spada, a se čisti. Joj, v tale bajta nim ben več normalna. Kaj? Kaj se režiš, makaronar? Gavo! To si ti kriv. Ta tvoja vremenska napoved je bila čist narobe. Pa me pa na cesti en kmet užgal na uč, zato ko mu je drž otavo namočil. Se to tvojo vremensko napoved si lahko nekam utakneš, jaz se ne bom več delil. Jasno? V redu je samo, sem mo ne okol govort. Pa če naredim takole, pa to bomo tako naredili, ja? Super bom. Samo. Zakaj imaš pa sončna očala? Se zuni dežuje, veš? Si narobe vreme napovedal. In pa kaj pa, kaj ti pa je? Nač. Ej, a mi daš očala za proba, da vidim? Anči, ne. To so, Anči, to so sponzorska očala. Pa da jih probam, no. Pa Anči, to so moška očala, nimaš ti kaj to na glavo tlačak, no. Kaj pa imaš pičo, no? E, kaj pa ti tok dobre vole? Ja. Včer si pa tmurila. Veš kaj? Zato pa je padel dež. Včerišnjo župa si pa kar sam skuhil, da veš. Takole. Gospe in gospodje. Halo, pejma sem, pejma. Pa drepnik, Mercatore. Pa Ingrid, ti tudi pride. Imam nekaj važnega, da vam povem. Samo. No, ladies and gentlemen, smo dobili results od raziskava, od research, od Kati Center. Od tistek sem ja jest naročil, pa niste neki pa svoje delali. En so zelo zanimivi rezultati. Po tihle rezultatih je ta nrta bolj popularna Ingrid. Bravo, bella! Na nečne cvile. Nečne cvile, da do konca preberem. Ta nrta bolj popularna v negativnem smisle. Je. En takuj pr nej je pa sama. Odkar vreme napoveduje. Ti pa slušaj ti, kauboj.
Tiste, ki sem te prej gor dal, priplačate, zdaj dol vzamem. Pa še malo bomo preč vzeli penalov, boš ti videl. Na, ta narta boljše v pozitivnem je pa Ana. Sem jaz vedel. Oh, and zdaj bomo pa tale vreme pa štimale, da te vedel. Ana ga bo napovedvala, sama ji bo pa pomagal. Ampak jaz ne bi vreme napovedval. Tiho, kad dutaj kaj prašal, tako boš delal, kad sem jaz rekel. Jasno? Ti, makarona, s teboj imam pa tudi še kaj zapovedat. Na hode imam pa dnage, kad te bom pa hodil. Jasno? Te bom jaz dal vreme naračvat, tako pa pošti, kakar... Te bom tudi tebe odplačal vzel, da boš vedel. Adijo! Bo on meni odplače vzel. Bo on že videl u naslednja odaja. Ma ne okol govorit. Kaj, zdaj ti je pa čisto vsejen, da boš vreme napovedvala, a? Veš kaj, če se stvari loteš z dobro volo, pa morajo ratat. Hm? Anči, ti si en tak kekace. Z dobro volo. No. Kaj, nekaj smo dobro bolje danes, a? In to sam po tvoje zaslugi. Hvala, fata. A, ni problema, sam da si vesela i srečna. Pa ta kaj je, kaj je bilo? Uf, ba desno koleno, uf, ziherbono, sprememba vremena na sončno. Da, točno bilo. Škaj, ker tale Merkatorijeva napoved, to je čisto kolombocijeno. Da, videla sam, ker neke. Ali 100% ti jaz povem, da bo sunce zasijalo žarko ko še nikom. Ne res boliš se pa. Ana, smo? Ja, samo je pripravljen, pa bi kar šli fata iz kadra. Ne, a da šlo gor ta očala, no? Ne, ker so sponzorska, pred kamero jih moram imeti. Pazi in 3, 2, 1, gremo. Drage gledalke, dragi gledalci, vremenska napoved. Jo. Torej, danes bo vreme definitivno spremenljivo. Nekatere napovedi pravijo, da bo po celi Sloveniji dež. Ampak, nikoli ne veš. Vreme se lahko kadarkoli spremeni in mogoče bo po celi Sloveniji sončno. No, iz zanesljivih virov smo izvedeli, da bo danes vreme sončno. Ma, ne, seveda, lahko je sončno. Lahko pa, da je dež. Sam, ne me držati za besedo, ej. No, pustimo zdaj to, kaj bo in kaj ne bo. Ponovno smo uvedli novo telefonsko linijo za vse tiste, ki čutijo spremembe vremena na telesu. Kva? To je nov način napovedovanja vremena na TV Dobar dan. Torej, danes se pripravite na sonce. Jo. Ti Štefka pa dobro gleda. Govorči je vepšega. Drage poslušalke, dragi poslušalci, ha! Ha!
Kaj si to naredil? Koga skereš? Ko? Iz ritma me reče. No, gospodje, my gentlemen, tukaj vidite en ekzampel od konkurenčen televizion. Samo, ti lahko predstavim Johnnyja. Johnnyja. Johnny. Kralj, samo kralj. Johnny. Johnny Madden. Čau! Čau! Samo zakaj ne moreš ti brzdati svoje ljubosumnosti? Kdo ne more brzdati moje ljubosumnosti? Kdo ne more brzdati ljubosumnosti? Podrednik! Odnili vas gnar v krov! Johnny, čau! Franco Mercatori tu! Ej, vse teče kome namazano, se malo pa prevzamemo tivo dobar dan. A veš, kaj se govori? Da Johnny Madden s pomočjo notranjega sodelavca pobral ves keš z računa v tebi dobar dan. Ja in? Kaj ti misliš, da bi jaz na... Ne. Jaz noč ne mislim, Anče. Jaz sem sam povedal, kaj se govori. Samo ti misliš, da sem jaz izdajakla na tej televiziji. Pa kako mi moraš očitati kaj tacga? Tako imam pa kličte še Ana Ban. Moram pa dmu zgovorit znov. Aha. Evo. Ne bo treba. Jutri dobite vsa pojasnila pisno z mojo odpovedjo vred. Gospodič! A, bivši! Ana pa... V Kočivju bo deževalo. Idealno je za... Za malj. Za obisk tople gostilne, ja? Tople gostilne. Ki? A pri Svetem Frančišku. Imate anche osteria u cirkenica, pri jezero. Sì, sì, bomo napisali, boh, c'è un anno, un nedelio vetrono u cirkenica, è idealno da surfanie. Posso se, imam se in predelog, da recimo, da bo temperatura zelo minus, da bo anche tu di leti, da bo anche tu di dobro za drsalkar, je? I potem ne bo niti vetere, niti led, e bo se imel cela osteria polno drsalkari pa surfari. Ne, to je dvojna vsa luga. E se dvojno plača. Eno, ena usluga je veter, ma dvojna je veter pa led. Sem me videl klicala? O, ja. Imam eno jo oprave, ki te pokliče potem. Ja, pozdravim jaz. Bom dal vse naprej, ja? Bel, bel. Daj, tak poj. Pridi naprej, pridi no. Stopi se. Jo, obleči. Tako, sedi. Sedi. Na stol se vsi. Bel, piccolo Einstein. Ti si mia carissima. Najlepša v Slove, na celih seve. Bel, najbolj pametna tudi, anke če dobro... A daj nekaj že filozofirat, no srcem te, no, to se takole pove. Ingrid, midva sva se odločila, da te lansirava k TV zvezdo. E! Tako. Tu bi do mene vlečeta, ne da? Ti dam jaz vleče po nageriti, boš ti pole vlekla. Veš kaj, boš ti napovedovala v Rej. V Rej me boš napovedovala. Je to dobro za tvoja promocija. V redu? V redi? Če sem tu bo mena Ana pregonila, pa... Pa kakšna Ana, hvatamo ona za pregon, midva sva njena šefa in midva bo odločila, kjer ga bo Ana pregonila, pa kjer ga ne bo. A ti jazno, ti moš samo eno nalogo zelo izpolniti in to nama moraš povedati, če si kdaj v šoli, ali pa v vrcu, ali pa v nadaljevalnem tečaju, daj ki recitirala ali pa deklamirala. Zdaj nama pa eno pesmico tlele povej. Ej, lahko tudi za kantaš, za pojš. Ja, no, daj pa za pojš. Ne, ti sem nebo... Aha! Žuk se je oženil, tra-la-la... Že pa prene! Ej, ti dam jaz oženil po nagiriti, vej se. Kaj se zajebava, poslušaj. Poglej, ne. Ponavljaj za mano. Jutri bo vreme delno do pretežno oblačeno, po kotlini bo megla, čez dan lahko tudi da grmljavini se pljuski, lahko tudi da grmi. No, zdaj pa ponov za njemu, no. Jutri bo po kotlinah, delno bo pretežno... Kaj še bo oblačeno, sol? Oblačeno, oblačeno, daj. Pa v kamero glej. Aha. Jutri bo po kotlinah, sonč, delno... Zato vam priporočam obisk sejma suhe robe.
Pa šta on to brblja, Bolan, a? Isto gluposti ko Ingrid. Pa kako? Sunce čebo dež. Kolime levo koleno se že prerekla, bo sigurno deži orengi dež. Pa kaj spet ti tu delaš? Veš što mama odaja u živo, pojdi. E, je to sve. Ano, Anice, pa kaj? Kaj je s tabo? Zakaj je žalostna bolan? Ona je kritizera opet, a? Ili samo? Koj? Sam pobegom s metlom do kojega udarila. Ba ne, vatam, ba res mi zdi, da se vse je obrnil proti meni. Najra bi šla in delala neki čist druzga. E, tudi jaz sem bila enkrat v življenju v takoj situaciji, bolan. Isto. E, da veš, jaz sem ti v življenju ono, zelo velik ovih poklica menjala, veš, ja sam ti recimo prodajala solatu, pa sam ovce strigala ono na tekočem traku, pa sam ti ribe sam lovila, jučke sam nabirala, kućice sam farbala, a i snažilka sam bila, normalno. I onda sam ti ja razmišljala, pa kaj bi ja stvari res, ono, rada da dela. I, te krati ja službu izgubim, nema, prijem domov, sedem se. I kaj zdaj? Sedim, sedim, njim kaj počet. Sedim, ono se mi boli od toga ko sedim. Nikako ne more se naš simat rečem, pa kaj zdaj to ne gre već tako. Ustanem ti je lepo i pospravim. Pospravim sve u stanovanju, ono zglancam kupalnicu, ovu u dnevnu sobu, sve pred sobu, na hodnik grem, sve super. Evo, sve se sija, a meni je bilo dovolj, grem še štefkici, susedi, potrkam kako si, dobro, super, še njoj se spucam, grem na prej, zefire, zefiro, draga moja, evo ti. Sve se glanca, ono, sve u blok, sve se sija, bolan, štefkica me gleda, fato, jesi ti iznorela, jesi, okej ti je, znamo se u redu. A zmano je bilo, u sve u redu, nisam ono znorila. Ja sam ti, u stvari, točno u onom momentu ugotovila da bom ja srećna jedino če sam snažilka jer to rada delam. E, vidiš, če ti nekaj tako rad delaš da bi to i ono za ston delao, ja, za firi, štefke, sve to za ston, pobož zihir srećna. Evo, fata, to si pa res lepo povedala. A zdaj jaz tebe še nekaj prašam. Da ti ostaneš bez vsakog posla, kaj bi ti najrajš delala? Mirko, pa Mirko, ti se hecaš. Samo? Slašaš? Mirko, no. Pa pogledaj to. Ha. Novinarka Ana se patetično izraža, neprestano ostaja ontološko nedorečena in ambivalentno recipročna. Vse, sploh ne vem, zakaj mi ni že prej kapnalo v to glavo, da delam čiza nad zadeve. Da nobel sploh ne gleda mojih vdaj. Pa ni šans, da bi napovedval vreme, ni šans, evo. Ej. Jaz moram paziti na renome, razumeš? Veš, kaj enkrat dobivaš dobre kritike, ne moreš kar napovedovati vremena. Ja, ja, pa glej ga fanta, ja, ja, bravo, Samuel! Ja, tu je pa fajn! Malenkost, malenkost. Krasna stvar za naša televizija. Congratulations! Hvala, Mr. Smith. Služim televiziji. That's the spirit, sama. Veste, kaj sem se odlučil? Ja, to vam moram povedati, ja. Kaj je dobra. Sem se odlučil, da bom od zdaj za takele stvari dali mehnenega prajza na naši televiziji. Sem se odločil, da vam pri plači dam, recimo, $500 v plusa. Kaj? Vse ni treba. Ah, kaj ni treba? Je treba, da bomo dobro delali. Ja, tako naprej, kar tako naprej. $500 plusa. Ja, sem slišal. TV dober dan, TV dober dan. Ana samo, Miran in Frane. Prizov ti vklapi nič kriptone od...
ostane. Kurban Haus alles inklusiv. Schnitt. Isidor in Luca. Jože Ingrid, fatta stara kljuka. Kukulele. Metlo tebe, to je za mučenika. Pravica išče se kod igla sricenika. Si kapaj tu kitazga. Ako ću pije, to račune plaća. Bello, bellissimo. To pod mizo velik znar obraća. I kdo je slavan, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dobar dan, tebe dobar dan, tebe dobar dan. Simpo, je pa Marta Bulša. Ja, gospod Mr. Smith. Tebe dobar dan, tebe dobar dan. Ana, smo? Ja, samo je pripravljen, pa bi kar šlifata iz kadra. Ja, a da šlo gor ta očala, no? Ne, ker so sponzorska, pred kamero jih moram imeti. Pazi in tri, dva, ena, gremo. Drage gledalke, dragi gledalci, vremenska napoved. Jo. Torej, danes bo vreme definitivno spremenljivo. Nekatere napovedi pravijo, da bo po celi Sloveniji dež. Ampak, nikoli ne veš. Vreme se lahko kadarkoli spremeni in mogoče bo po celi Sloveniji sončno. No, iz zanesljivih virov smo izvedeli, da bo danes vreme sončno. Ma, ne, seveda, lahko je sončno. Lahko pa, da je dež. Sam, ne me držati za besedo, ej. No, pustimo zdaj to, kaj bo in kaj ne bo. Ponovno smo uvedli novo telefonsko linijo za vse tiste, ki čutijo spremembe vremena na telesu. Kva? To je nov način napovedovanja vremena na TV Dobar dan. Torej, danes se pripravite na sonce. Jo. Ti Štefka pa dobro gleda. Kogočni je večnega. Prmetuš. Drage poslušalke, dragi poslušalci. Ha! Ha! Veš je. Kaj si to naredil? Kaj reč? Kako? Tori, moment. Kdo je naš meteorolog? Reci, di Trontele, ta pecenka, pa anche ovo e ta reza, ma ne ho qualche volta. Zdaj se bomo zadnjo informacijo, to je sam veliki Trontel, pa ta mal pečenko sta pri nas meteorologa. Sam obvezno mora to okoli govoriti? Obvezno, sam povejte, ja. God damn it, boys, pa kaj je zdaj takal obošen sweater? Z vremena mislim. Ma telefone zvenijo furt na furt. Sej smo TV, ne pa Moran House, kaj je zdaj tu? Mr. Smith, jaz se s vami popolnoma strinjam, jaz tega tacga ne moram trpeti. To je on vse kriv, on se tele na unosti križuje, pa sem ben na smeji. On se je tole vse zmislil z vremena. Merkatorji, kdo pa drug? Ne, senjora Smith, pogledaj. Ne, je raziskava neodvisna pokazala, da je Ingrid najbolj popularna persona na TV-u ravno zaradi vreme. What a research. Kakšna raziskava?
Jaz nisem tebe nobena raziskava naročil. No, no. Jasne? Jaz sem naročil svoja research na Kati Center and čakam še rezultat, jak še ni. Jasne? Tule zveter, jam veš. Tule je bila pa tvoja ta zadnja koza, ki si jo strelil. Te še jutri na cesto nabrišem, če se kaj tacga ponovi. Jasno? Ja, razumeti. Nisem bol... Dobro. Ej, pa ti, stale san glaseske. Se zune ja dež pada, a se čisti. Joj, v tale bajta ni ben več normalna. Kaj? Kaj se režiš, makaronar? Pogavo! To si ti kriv. Ta tvoja vremenska napoved je bila čist narobe. Pa me pa na cesti en kmet užgal na uč, zato ko mu je dež otavo namočil. Da se to tvojo vremensko napoved si lahko nekam utakneš, jaz se ne bom več delil. Jasno? V redu je samo, sem mo ne okol govorit. Če naredim takole, pa to bomo tako naredili, ja, super bom. Samo, zakaj imaš pa sončna očala? Se zuni dežuje, veš? Si narobe vreme napovedal. Ha! Pa kaj pa, kva ti pa je? Nač. Ej, a mi daš očala za proba, da vidim? Anči, ne, ne. To so, Anči, to so sponzorska očala. Pa da jih probam, no. Pa Anči, to so moška očala, nimaš ti kaj to na glavo tlačak, no. Kvas pa imaš pičo, no. E, kvas pa ti tok dobre vole. Ja. Včeraj si pa tmurila. Veš kaj? Zato pa je padel dež. Včerajšnjo župo si pa kar sam skuhal, da veš. Ribe sem lovila, jurčke sem nabirala, kučice sem farbila, aj snežilka sem bila, normalno. I onda sam ti ja razmišljala, pa kaj bi ja stvari res ono rada da delam? I takrat ja službu izgubim, nema, prijem domov, usedem se. I kaj zdaj? Sedim, sedim, njim kaj počet. Sedim, ono se mi boli od toga ko sedim, nikako ne more se naš simat, rečem, pa kaj zdaj to ne gre već tako. Ustanem ti je lepo i pospravim. Pospravim sve u stanovanju, ono, zglancam kupalnicu, ovu u dnevnu sobu, sve pred sobu, na hodni grem, sve super. Evo, sve se sija, a meni je bilo dovolj, grem še štefkici, susedi, potrkam kako si, dobro, super, še njoj se spucam, grem na prej, u zefire, zefiro, draga moja, evo ti. Sve se glanca, ono, sve u blok, sve se sija, bolan, štefkica me gleda, Fato, jesi ti iznorela, jesi, okej ti je, stavu sve u redu. A zmano je bilo. Vse u redu, nisam ono znorila. Ja sam ti, u stvari, točno u onom momentu ugotovila da bom ja srećna jedino če sam snažilka jer to rada delam. E, vidiš, če ti nekaj tako rad delaš da bi to i ono za ston delao, ja, za firi, štefki, sve to za ston, pobož zihir srećna. Evo, Fata, to si pa res lepo povedala. A zdaj jaz tebi še nekaj vprašam. Da ti ostaneš bez vsakog posla, kaj bi ti najrajš delala? Ma... Veš kaj? Razmisli, razmisli, dobro razmisli. Ma, sploh mi ni treba nič razmišljati. Jaz vem, da bi najrajš naredila najboljšo vdajo na svetu. Eto vidi. Pa še nekaj ti dobro povem. Če ti rad nekaj delaš, to delaš dobro voljima, bolam se narijeno, super. Nima kaj narobe da je, vsi su zadovoljni, sve je super. I ne si ti se kirat zbog onih kritizera, eš. Vidiš, recimo jaz. Ja zvem da dobro čistim, jer to rada delam i ko bo meni kritizirao bolam? Ono je podrepnik. Njemu je kosa ispala, pobjegla od glupe glave. Drži se. Hvala, Fata. Eno ideja mi padla u glavu baš. E, a šta da tebi ja ovu moju metlicu posodim? Pa da ti malo probaš, podrigneš, mogoće bi pa bila ti ono srećna kosna žilka, na primjer. Fata, viš kaj, jaz bom krno vinarka. Zihar? Zihar. Dobro.
Ali če se premisli... Ana ga bo napovedvala, sama ji bo pa pomagal. Ampak jaz ne bi vreme napovedval. Tiho, kad dutaj kaj prašal, tako boš delal, kad sem jaz rekel. Jasno? Ti, makarona, s teboj imam pa tudi še kaj zapovedat. Na hode imam pa dnage, kad te bom pa hodil. Jasno? Te bom jaz dal vreme naračvat, tako pa pošti, kakar... Te bom tudi tebe od plače vzel, da boš vejdu. Adijo! Bo on meni od plače vzel. Bo on že videl u naslednja oddaja. Ma ne okol govorit. Kaj, zdaj ti je pa čisto vsejen, da boš vreme napovedvala, a? Veš kaj, če se stvari loteš z dobro volo, pol morajo ratat. Anči, ti si en tak kekac, je. Z dobro volo. A, živjo, izi. O. Izi. A, živjo, fata. Kaj, nekaj smo dobro volje danes, a? In to sam po tvoje zaslugi. Hvala. A, ni problema, sam da ste vesela i srećna. Pa ta kaj je, kaj je bilo? Uf, ba desno koleno, uf, ziherbo, ono, sprememba vremena na sončno. Da, točno bilo. Škaj, ker tale Merkatorijeva napoved, to je čisto kolombocijeno. Da, videla sam, ker neke. Ali 100% ti ja zbovem, da bo sunce zasijalo žarko ko ženiko. Ne rezimo, ne super. Ana, smo? Samo je pripravljen, pa bi kar šlifata iz kadra. Ama, a da šlo gdolj ta očala, no? Ne, ker so sponzorska, pred kamero jih moram imeti. Pazi in tri, dva, ena, gremo. Drage gledalke, dragi gledalci, vremenska napoved. Jo. Torej, danes bo vreme definitivno spremljivo. Nekatere napovedi pravijo, da bo po celi Sloveniji dež. Ampak, nikoli ne veš. Vreme se lahko kadarkoli spremeni in mogoče bo po celi Sloveniji sončno. No, iz zanesljivih virov smo izvedeli, da bo danes vreme sončno. Ma, ne, seveda, lahko je sončno. Lahko pa, da je dež. Sam, ne me držati za besedo, ej. No, pustimo zdaj to, kaj bo in kaj ne bo. Ponovno smo uvedli novo telefonsko linijo za vse tiste, ki čutijo spremembe vremena na telesu. Kva? Ko se je izpala pobjegla od glupe glave? Drži se. Hvala, fata. Eno ideja mi padla u glavu baš. E, a šta da tebi ja ovu moju metlicu posodim? Pa da ti malo probaš, podrigneš. Mogoče bi pa bila ti ono srećna kosna žilka, naprimjer. Fata, viš kaj, jaz bom kar novinarka. Ziher? Ziher. Dobro. Ali, če se premisliš, veš kje me najdeš. Dobro. Hvala, fata. Seveda je bilo vreme malo drugačno, kot smo napovedovali. Ma, veste, se vreme ne da dobro napovedati. Je vreme lahko zelo muhasto. Pa anke tudi vreme je zelo odvisno od ekonomska situacija v država. Jaz vam skozi govorim, da vreme nam moramo 100% napovedati, no. Mi boljš ne znamo napovedati, no, res ne vem. Kaj? A ja, kdo je naš meteorolog? Ej, Merkatorij. Momentum. Kdo je naš meteorolog? Reci, Ditrontele, Tapečenka, Panke, ovo je ta reza. Ma ne okol govorit. Zdaj se dobro zadnjo informacijo, to je sam veliki Trontel, pa ta mal Pečenko sta pri nas meteorologa. Sam obvezno morate okol govorit? Obvezno, sam povedite, ja. God damn it, boys, pa kaj je zdaj ta kalabošan sweater? Z vremena mislim.
Ma telefone zvenija furt na furt. Sej smo TV, ne pa Moran House, kaj zdaj tu? Mister Smith, jaz se s vami popolnoma strinjam. Jaz tega tacga ne moram trpeti. Tu je on vse kriv, on se tiri na urosti križuje, pa sem ben na smeji. On se je tole vse zmislil z vremena. Merkatorji, kdo pa drug? Ne, senjora Smith, pogledaj. Je raziskava neodvisna pokazala, da je Ingrid najbolj popularna persona na TV ravno zaradi vreme. What a research? Kakšna raziskava? Jaz nisem tebe nobena raziskava naročil. Jasne? Jaz sem naročil svoja research, McCarthy Center, and čakam še rezultat, jak še ni. Jasne? Tule zveter, jam veš, tule je bila pa tvoja ta zadnja koza, ki si jo strelil. Te še jutr na cesta nabrišen, če se kaj tacga ponovi. Jasne? Ja, razumeti. Nisem bol, jaz... Ej, pa ti, stale sunglasses, kaj? Se zune ja dež pada, a se čisti. Joj, v tale bajta ni... Ta, vaša Ingrid, je pot hudiča, nam je vsa mrvo zasrava. Ja, koliko ljudi ste rekli, da živi v vaš hiš? Ja, dve sva, a ne de. Jaz pa moja mama, a ne de. Ja, koliko ste pa stara? Ja, čakaj, 72, zakaj pa vprašaš? Ja, v redu. Koliko vas je pa v gospodinstvu? Ja, da je to pa ne vem. Kaj, imamo gostilno? Kaj, a ste vi dober dan? Ja. A tam je Ingrid. Ja. Dobar dan, veste kaj, a bi lahko z Ivanom govoril? Da pa ni doma. Aha, kdaj ga pa lahko dobim? Kar pokličte, je skozi doma. Aha. E, Zofkice moja, veš ti, da imam jaz dva poklita. Pa kva, a ti spet šel na kakšen tečaj koga? Jok, našla poklic, ne rabiš tečaj, ne rabiš šolo, nič ne rabiš. Ne, čak, fata, ampak vprosti, to pa ne obstaja. Kaj sem jaz morala za kelnerco špecializacijo delati, no? Obstaja, ko ti rečem, da obstaja. To ti je poklic kritizer. Samo se nekamu lepo izlekneš, kritiziraš, pljuješ po svemu in plačaju. Dobra? Fata, ne žuga. To pa jaz od lahko bila. Zato, ker me jaz zdaj sem je že toliko kele okolj skritizirala, da bi zdaj že vna, veš kaj, dvoja leta bi mi štel, ne? Pa pa boš nešparala. Ma za avto. Ma para, koliko hočeš, a? Ma ja. Jaz sem ti razmišljala, ono, moj sos nekaj žaga, pa to nekaj omariče dela, jaz bom za fuš. Lepo sem sedem i kritiziram. Anči, no, pa ne bit žalostna, pa se bojo raziskave vse pokazale, no. Anči. Samo, a lahko nehaš za mano hoditi, kokren? Kokren španjel. To ja. A oš kaj bila, Ana? Ja, pa bi. In to nekaj močega, ker sem totalno znervirana. Tole je pa prvič, Anči, takole se začne, pol pa zidri roke. Evo, če ti je prvič, pa ti jaz priporočam eni brinjavčak. A ta je dober? Ma, to domač, to ti je tako, k olje za žensko mašinerijo. To je dej, da je malo, a veš, navlaži zadevo zaradi ohlajenih odnosov. Dovolite, da vam predstavim nova zvezda detivu. Dobar dan, Ingrid, rotiraj. Je zmagala na anketa, kot je najbolj prepoznavna in... Urepejte. Ja, dobar dan. Steve, dobar dan, kličem eno anketo, delamo, pa nas zanima, na koga najprej pomislite, ker slište ime TV, dobar dan. Mislim, se uproščam za tako vprašanje, ker dosti očitanje, da je to samo, ampak... Mislim, date to vašo Ingrid mene na telefoni, bo... Zakaj bi pa Ingrid rabel? Halo, ja. Halo, ja? Kako? A da bi Ingrid rad v roke dobil? Dobar, bom zabeležil, ja? Ampak, Mingride, veste kva, včeraj mi je doma tele krepnil, pa če bi hotel malo mesa vzeti, dam po cen. Pa kašen tele, pejte v rad. In tele vsi. Dobar dan, eno anketo delamo, pa bi vas prosil... Anketa? Ja. Uj,
Sam medičkam, počakajte, po zubje stopam, jih bom nalazila cuku, pa... Aha, razumem. A vi bi raš videli, da žena odgovarja? Ja, kdaj pa no lahko dobima? Okrog petih bo v redu? Ja, takrat bo pa menda že iz tave prišla, pa sem, ko se glih slišmo, veste kaj, tala vaša Ingrid ja? Je pa od hudiča, nam je vsem mrvo zasrava. Ja, ja. Koliko ljudi ste rekli, da živi v vaš hiš? Ja, ja, dve sva, a ne de. Ja? Jaz pa moja mama, a ne de. Ja, koliko ste pa stara? Ja, čakaj, 72, zakaj pa vprašaš? Ja, v redu. Koliko vas je pa v gospodinstvu? Ja, da je to pa ne vem. Kaj, imamo gostilno? Kaj, a ste vi dober dan? Ja. A tam je Ingrid. Ja, ja. Dobar dan, veste kaj, a bi lahko z Ivanom govoril? Da pa ni doma. Aha, kdaj ga pa lahko dobim? Kar pokličte, je skozi doma. Aha. E, Zofkice moja, veš ti, da imam jaz dva poklita. Pa kva, a ti spet šel na kakšen tečaj koga? Jok, našla poklic, ne rabiš tečaj, ne rabiš šolo, nič ne rabiš. Ne, čak, fata, ampak vprosti, to pa ne obstaja. Kaj sem jaz morala za kelnerco špecializacijo delati, no? Obstaja, ko ti rečem, da obstaja. To ti je poklic kritizer. Samo se nekamu lepo izlekneš, kritiziraš, pljuješ po svemu in plačaju. Fata, nežoga, to pa jaz od lahko bila. Zato, ko me jaz zdaj sem je že toliko kele okolj skritizirala, da bi zdaj že vuna, veš kaj, dvoja leta bi štel, ne? Pa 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 štešparala. Ma za avto. Pa para koliko hočeš, a?